javnomenjske ankete vas nekako postavljajo med prvi tri stranki, bi rekel prvi dve. Pričakujete zmago? Mislim, da smo glavni favoriti na teh decembrskih volitvah, kar je tudi realno zapričakovati, glede na to, da imamo stranko, ki je organsko rasla, ki je dolgo pripravljala svoj volilni program, imamo ustaljeno ekipo, tudi strokovni svet, ki lahko tako kot prime za delo, imamo najvišji ugled izmed vseh političnih strank v Evropski uniji, na teh evropske politike, ki bo zelo pomembna tudi pri nadaljnjem razvoju Slovenije, tako da imamo nekatere dute, upam, da bo volilno telo jih prepoznalo. Hvala.